En lep dober dan zopet z konjskega vrha. Lep pozdrav. Nadaljujeva razmišljanje o odnosih, ja. Ampak najprej najo čaka nekaj, kar skrivava v teh majhnih beležkah. Če se spomnite, smo nazadnje govorili o tem, da je dobro pisati dnevnih hvaležnosti. Da ozavestimo, zakaj smo vse lahko hvaležni, ker to, ko si ti res hvaležen, ko zavesti, zakaj si hvaležen, se prebudijo tiste moči, da lažje sprejmaš to, kar je bolj naporno. Mi dva z Jano snemamo tole v nedeljo popovdne, za mano so tri maše. Imel sem izjemno naporen teden in sem si ozavestil danes za moč srečanja z vami. Zakaj se sem lahko hvaležen? Ne? Da imam tukaj dom v tej oazi miru med dvema potokoma, ker šumi čista sproščujoča glasba potokov, da imam dež, ki rahlo škrablja in umirja živčevje, če še ne veste, šum vode najbolj sprosti in umiri napetnostne vozličke. Hvaležen sem, da je tamle preko vi ne vidite hlev, zunaj stoji pod nadstreškom gospa Kapra. Hvaležen sem za to lekavico, ki jo je razkuhala vredno za to, da od mrtvih obudi moje možgančke, sicer smo v velikonočnem času, času stajenja, naj ostanejo in se prebudijo. Hvaležen sem za to, ker računam, da nas bo nekdo reševal. Za marsikaj sem hvaležen. To sicer še nisem zapisal v ta dnevnik, ampak je pa zapisano. Nekaj pa je že napisano. In ko si pisal, tudi jaz imam eni taki dnevnik, sicer je črne barve, ampak mi je moj napis... Moj pa je ustajenski. Ja, moj, pri meni je bil pa napis zanimiv. Ja. Ne čakaj luči na koncu tunela, prižgijo sam. A, se mi zdi, da je tako spodbuden. In oba sva zbrala neke majhne knjižice, ki jih lahko nosiva sabo. Jaz sem namreč s tem namenom vzela majhno, da takrat, ko pa mogoče... Ne najdem tisto, za kar bi bila hvaležna, ko najdem tisto, kar še ni, pa kar bi še moralo biti, pa kaj je narobe, da odprem, preberem in sama sebe spomnim, da je toliko lepega na svetu. Jaz pa nisem vzel temne barve, ampak sem vzel malo rahlo kičasto svetlo, ker dejansko je tisto, kar je svetlo, pomoč za to, da se lažje soočim s tistim, kar je pa v manj prijetnih odtenkih življenja. In prvi dan, ko sem začel pisati, sem zapisal takole. Zbudil sem se v varnem zavetju doma sredi gora. Od mene ni lep razgled, mislim, lep je, ampak ni prostran razgled. Sem v gnezdu obdan z gozdom in je res kot gnezdo sredi gora. In potem sem napisal kot drugo stvar. Videl, slišal, čutil, hodil. Ne? To, kar je lahko včasih samo umevno. Ne? Ozavestiti, kaj lahko. Pred kratkim sem imel predavanje za gluhe in naglušne. Ob meni je bila ena gospa, ki je prevajala zvokovni jezik in sem ozavestil. Kak mi je samo po sebi umevno, da kar slišim, ne? Da vidim. Ja, ozavestiti je potrebno, hvala za to, dano ti je, da hodiš. Potem sem napisal za tople oblačila, danes je deževno pri nas in je tukaj jopca iz Solčavsko, torej ovčke iz Solčave. Za dotik svetega v kapeli, ja, grem v kapelo. Laj bi še prej napisal, da imam vece pod streho, ne, nimam zunaj na štrbunku in što sem pozabil napisati, ne. A veš tisto, ko ste se pogovarjali, kapucin pa jezuit, kak je dnevni red pri jezuitih, ne. Pri jezuitih je dnevni red tako, zjutraj ostanejo, molijo, potem študirajo, molijo, in potem zopet se ukvarjajo s pastoralo, molijo in tak pridejo do večera. Potem pa rekel kapucin, pri nas pa ostanemo, pa gremo na stranišče, pol pa jemo, pa gremo spet na stranišče. In rekel, kako to? In rekel, vse je tisto, kar pa molitev, pa to, tak vi pa sam to delate. Ne more nekdo tudi to, kar je naravno. Ampak torej, no, sem preskočil vece, ampak ja, tudi to, ne, je zelo pomembno. Za dotik svetega v kapeli to mi ogromno pomeni, ker jaz na videz živim sam, ne živim pa sam, ne, ker vse tihota ti omogoči to globljo zaznavnost. Ne. Mi imamo tudi
izjemno subtilna notranja tipala, ki zaznajo prisotnosti. Ne? Prisotnosti valovijo, ampak te prisotnosti ne valovijo samo strani človeka, ampak vsega, kar nas obdaja. Ne boste verjeli, tudi od kamna. Vsak kamen ima svoj, bi rekel, svoj val, kako prodre v globino naše zaznavnosti, rastline, cvetje, vse to. In recimo, nekdaj so bili ljudje, ko so imeli bolj razvito to intuitivno inteligenco, bolj zaznavni, so bolj znali prepoznati, kaj te zdravi, kaj te krepi, kaj ti daje moči. Ne? Recimo, kadar je huda zima, potem srne ubirajo belo jelko. Ne? Bela jelka ima veliko teh sestavin, ki dejansko te krepijo, ko so okoliščine življenja malce bolj zahtevne. In meni je ta kapela zelo pomembna. Takrat zaznam v globini svoje osebnosti, zaznam ta dotik Božjega v sami srčiki, ki je ljubezen. Potem sem, ko je napisal za kapro, za gospo kapro, lahko grem v štalo in lepo uredim njen domek. Ta kombinacija svetega in zemeljska je zelo pomembna. A pa sem napisal za topel von hlevskega gnoja. Takrat je bilo še hladno zune. Ko prideš v hlev, je naprav posebna toplina, prisotnost kapre, ampak tudi tisto vzdušje. A pa sem napisal za piš vetra, žuborenje potoka, za prebujujoče se jutro, za topel čaj in zdravilna zališča, ki rastejo z mano, za njihovo moč in pomoč, za avto in pot v solčavo in da ne bom našteval še naprej. Toliko razlogov je za hvaležnost in ko to ozavestimo, potem imamo več moči, da se soočimo s tem, kar je pa bolj zahtevno. In zelo pomembno je to ozaveščati. Ne? Ker drugače, mi lahko mim grede pademo v tisto, joj, to še nisem, to moram, to ni. Ne? To je ta, bi rekel, grozen perfekcionizem negativne pedagogike, v katerega so nas upeljali, da vidimo samo to, kar še ni. Ne? Mi se moramo zavestno odločiti, da bomo videli to, kar je, in to je treba ozavestiti in ukrepiti s čutom hvaležnosti. In zato je lahko dnevnik hvaležnosti zelo rešen, tako si ti rekla. Ne? Ko pa sem poln pesimističnih misli, pa res ne vidim nič dobrega, si pa vzamem, pa si preberem. Ne? Ja, lahko grem na veci, ker imam dobro prebavo. Tudi to je pomembno. Pred kratkim sem bil na šprejni družini, ki je imela poln donata. In sem se mislil, o Bogu hvala za donat in za dobro prebavo. Tako, in sedaj lahko greva mešati karte. Koliko še imamo karte? Tri, samo tri še imava. Ja, dobro jih premešaj, nič ne goljufaj. Nič ne goljufam. Ja. Takole. Katero mi predlagaš, da potegnem? Katero koli. On tole. Od obstreljevanja z resnicami in v imenu resnice k pogovarjanju o osebnih spoznavnih resničnostih. To je to? To je to. Zelo pomembno, kajti mi se v imenu resnice najbolj pogosto skregamo. In ena od manipulacij, v katero so nas speljali, je ideologija resnice. Jaz moram imeti v posesti resnica. Dobro, da imam tukaj to, kar si mi prinesla z Grčije. Jana mi je prinesla eno simpatično beležko in na tej beležki piše Sokrat in v angleščini bom prevedel, jaz vem, da nič ne vem. Ja, ne? Ko pa mi vemo, ko imamo resnico, ne, ko smo v posesti resnice, potem bom jaz samo preveril, a ti tudi veš to, kar jaz vem, ne, a imaš mojo resnico. Če ti misliš svojo glavo in misliš drugače, to pomeni, da ogrožaš mojo resnico. Jaz pa tvojo, če si zopet v ideologiji resnice. To so nas peljali v to ideologijo, kajti ljudje, če pomislimo tudi slovensko staro tradicijo, so poslušali svoja spoznanja, svoje spoznavne resničnosti. Predstavniki vasi so se recimo usedli v krog, običajno okrog lipe, sedli so na kamen in potem so drug drugega poslušali. Ne v imenu, v iskanju resnice, ne? Ampak pripovedal je pa vsak svojo spoznavno resničnost. Kaj bi bilo za določeno stvar najbolje narediti. In poslušali so drug drugega.
če bi govoril samo en v imenu resnice, potem bi bili ostali ogroženi. Ne, mi govorimo osebno spoznavno resničnost, ker potem me zanima, kak pa ti misliš, ne? In zakaj sem hvaležen za tega Sokrata, ker so bistvene vprašanja. Ko mi ti nekaj pripoveduješ, pa vidim jaz, aha, zanimivo, kak razmišlja, ti bom zastavil vprašanje, zato, da bi videl, da bi skupaj razmišljali naprej. In Sokrat je moral narediti samomor, zato, ker je kvaril mladino. Takrat je šla grška kultura v dekadenco in v dekadenci se vedno izpostavijo manipulanti, ki manipulirajo z resnico. In takrat moramo mi vsi misliti, kot oni mislijo. Sam ingredi, veste, zakaj so najpogosteje propadle stare civilizacije? Dva razloga, klimatski, drugi razlog pa, ker so ljudje naivno zaupali svojim voditeljem, ki so jim govorili resnice, ampak so jih z temi resnicami zmanipulirali. Tisti, ki ne manipulira, ti da misliti, zastavlja vprašanja. In Sokrat je, so rekli, kvaril mladino, ker jim je znal zastavljati vprašanja, da bi oni sami mislili naprej. Ne? Na nek način ne, si moramo pomagati domisliti to, kar je za skupnost najbolje. Recimo mož, žena. Če bo mož postavil na eno stališče in bo zagovarjal tisto, to je zdaj res, ti moš tako misliti, žena pa svoje, kaj bo tam naredila? Vojno. Ne? Če boste pa govorila, poglej, meni se zdi, da bi bilo v tej situaciji najboljše, kaj pa ti misliš? Ne? Zanima me tvoja misel. Ne? In bo tudi ona povedala svojo misel, kaj pa ti misliš, bo ta skupaj dograjevala, bo ta skupaj potovala proti temu, kar je optimalna rešitev, dokamor lahko priplezamo. Mi se moramo skupaj pomagati misliti naprej. Zato, da pa mislimo naprej, so pa pomembna prava vprašanja. Torej, da nimamo zacementirano, kaj je resnica, se določene resničnosti, so pač resničnosti. Ampak mislim, tisto, ko skupaj iščemo, si svetlimo pot k najboljšemu, ne, si pa moramo pomagati z miselnimi izhodišči in z vprašanji, s katerimi družno potujemo naprej. Ne. Pa še ena stvar je, mi smo svojo glavo predali, ne, drugim, ki nas manipulirajo z resnicami. Se to so že pa govorili o, ja, o Aristotelu. Mračni srednji vek, ne, Aristotel, Tomaš Akvinski reče, domnevam, torej domneva je, potem pa proti tej domnevi pa govorijo. Mi si moramo pomagati misli, to je pa manipulacija. Zdaj pa smo v manipulaciji resnice. Pred tebe postavi avtoriteto in če hočeš dejansko biti nagrajen, moraš biti ponavljač, moraš ponoviti, kaj ti on rekel. Ne, mi moramo družno misliti naprej. Najboljši učitelj je tisti, ki ga preraste njegovi učenci. Zakaj? To pomeni, ker je znal zastavljati takšne vprašanja, ki so prebujala razvoj misli, ki so prebujala novost. Ne. In trenutno je naša civilizacija v takšni situaciji, da si bomo morali pomagati misliti naprej. Si bomo morali zastavljati vprašanja, ki nas bodo iz te zagreznjenosti misli dejansko izpeljala v novost, ki bo bolj po meri žlahne človečnosti. To pa pomeni, da si moramo zastavljati vprašanja. Dejstva našega časa, ne ustati na njih, ampak ob njih razmišljati in dejansko kreirati, dejansko prebujati, domisliti smeri, ki bodo rešilne. In ravno danes, to se pravi jutri, mi dva snemamo en dan prej, Stopamo v tedne vseživljenjskega učenja. Odlično. In tedne vseživljenjskega učenja se mi zdijo odlična priložnost, da treniramo svoje misli, da širimo svoje znanja, kajti po celi Sloveniji bo na tisoče dogodkov, ki bodo prebujali naše misli, tudi pri nas, Tudi ti boš z nami in še marsikdo. To je zelo pomembno. Ne? In meni gre najbolj na živce, če mi kdo reče, jaz pa mislim glih tako ti. Ne? Jaz ti hočem dati misliti. Ne? In tudi ti, ki predavajo, morajo samo prebujati misli, prebujati kreativnost razmišljanja. Ne, ne rabi se strinjati z menoj. Ne? Mi je ljubo, če se ne strinja z menoj, ker to pomeni, da razmišlja z glavo. Ampak ne pa misli, da imaš ti resnico. Mi tvoj mama drug ob drugem
si odpirava misel, si pomagava misliti naprej. Ker če bi oba isto mislila, potem misel stoji. Če pa ti misliš drugače oziroma na svoj način, mi pomagaš, da bom lahko tudi jaz ob tebi mislil dalje. In ko bom ob tebi domislil nekaj naprej in ti povedal svojo spoznavno resničnost, bomo družno potovali, se dopolnjevali in se bližali v resnici. Ne pa pozabiti, kaj je resnica. Resnica je pa ljubezen. Ne? Ko rečemo, kaj je Bog, Bog je ljubezen. Ne? Resnica, mislim, je pa to, resnično pa mora biti to, da smo v tem medsebojnem odnosu v sočutnem, spoštljivem, ljubečem razmerju. To pa je tisto božansko, ki nam pomaga, da se bližamo resničnosti. Tako in nama ostane samo še to, da povabimo vas, da poiščete dogodke, razmišljanja, ki bodo bodila vaše misli. Tudi mi bomo razmišljali 22. se srečamo v živo v Šmarju, ja, pa potem ponedeljek, pa potem in sredo, ko imamo še zelo zanimive sogovornike. Ja. Boš ti povedal, koga? Komat je, ne? Tako. Sanja Lončar. Tako. In? Marinka Volk. Ja. In Andreja Križan-Lipnik. O, in seveda lično. Ti. Aha. Tako da. In seveda tudi ti. Družimo se med seboj. Tako, da družimo se in resnično vabimo vas. Razmišljajte in družite se in spremljajte nas še naprej. Tako, se vidimo. Srečno. Srečno.